Ok, živio na današnjem Tech Talku, govorimo o skali. Zdaj, za skalo ste najbolj vsi slišali. Najprej bomo pač povedali nekaj osnov o jeziku, kakšne so performančne lastnosti jezika, kakšne orodje obstajajo, potem bomo pač delali na hands-on primerih na posameznih konstruktih jezika in to bo v bistvu večina prezentacije. Zdaj, kaj je skala? To je jezik, ki teče na JVM-ju. In kratica ne bi bilo to Scalable Language. Zasnovana je bila leta 2001. Martin Oderski se je zmišljal, da bi pač bilo dobro imeti nek jezik nad Javo. Pa v bistvu na začetku je bila še podpora za .NET. Prva izdaja je bila leta 2003. In osnovne lastnosti so, da je to objektno orientiran jezik, da je funkcijski jezik, skripten in statično tipiziran. Zdaj, objektno orientiran, to veste, kaj pomeni, funkcijski, to tudi načeloma veste, pač v skali je funkcija first class citizen, se pravi, lahko jo pač zamenjamo, lahko jo pač damo kot parameter, tako kot z vrednostmi delamo lahko z njimi. Ne. Potem, da je statično tipiziran, pa pomeni, da pač mora biti tip vseh vrednosti znan ob compile time-u, ne. Zakaj pa si napisal scripting language? Ker tudi lahko pač pišemo skripte z njim. Kaj je še dobra lastnost skale, da je popolno interoperabilna z Javo in knjižnicami njenimi. Se pravi, lahko pač upravljamo vse, kar delamo v Javi in obratno, ne. To bomo videli pač pol kako lahko to skompajljamo, pač z ukazom Java zaženemo v program napisan v skali. Zelo veliko ima syntactic sugarjev, se pravi za tiste, ki jim je všeč kakšen skripten jezik, kot recimo Python, Ruby pa tako naprej, lahko zelo veliko stvari tukaj uporablja. Pa zelo velikokrat slišimo skalo v zadnjem času s terminom reaktivno programiranje, to pomeni to je nek nov termin mogoče, ki gre, da morajo biti aplikacije, se morajo odzivati na neke evente, morajo biti skalabilne. Če se kaj zgodi, pride do kakšne napake, se mora aplikacija znati sama pobrati in pač mora biti zelo odzivna na zahteve. Zdaj, če povemo nekaj o performansah. Leta 2011 je Robert Hunt iz Googla napisal neke teste in primerjal skalo z Gojem, Javo in C++-om. Zdaj tukaj vidimo, da glede na število vrstic je pač najmanj vrstic v skali. Zdaj skala prav pomeni, da pač je kao bolj profesionalen programer, programiral, ne. Se pravi, recimo, Java ima dvakrat več približen vrstic, kot skala, recimo. A to je en problem rešen s vsem jeziki, recimo? Ja, tako je. Gre za neke zanke. V članku točno piše unej settingi, ki so bili postavljeni za vse te jezike. A pa še drug razume razen skala proja njegov kodov? Ja, sem to kot reče, ti lahko, mislim, prednost nekaj Java je tudi tema, ne lahko je zelo verbozno piše. Ja, sigurno, ne, sigurno. Mislim, lahko da to Javi napiše, da napišemo 100 teh vrsticah, v 20 vrsticah sam tisti ne bo zelo... Tako je, mislim, zdaj to je tudi vprašanje, ne, da imaš lahko v Javi vrstico, ne vem, en for, ker se tam nekaj sprehajaš čez, ne, da smo preveraš, če obstaja neka vrednost v znamu, ne. Zdaj v skali lahko to narediš, pač seznam.exist neki, ne. Zdaj, kaj je bolj verbozno, je pa vprašanje, ne. Je pa sigurno, pač ja, če uporablja veliko onelinerjev, pa to ni zelo berljivo. Tudi sam, recimo, ko sem programiral, pač zaradi srž delam samo v skali, ne. In čez dva meseca, ko pogledam eno kodo, ki se mi je zdela full cool, dva meseca nazaj, ko sem lajne vrstici vse naredil, je pa pač ne razumem, ne. A je to kot zdaj samo word count? Ja, to je line count, ne. Zdaj, potem glede na velikost skompajlanega fajla, je recimo pač Java je tukaj pač za izhodišče ena, recimo približno trikrat več pa zavzema skala, ne. Za ta problem, ki je bil tukaj predstavljen. Potem imamo, koliko časa rabimo, da skompajlamo program. Zdaj, Scala.c je kompajler od Scale, FSC je pa v bistvu nek
compiler server, ki pač skešira klase, pa potem, ko drugič kompajlamo, veliki tres kompajla. Ne. In zdaj, če gledamo, pač GoPro se kao najhitrej skompajla, recimo petkrat dalj časa rabi Java, Scala pa bližno pač recimo šestkrat dalj časa. Ne. Potem, če pogledamo, koliko pomnilnika porabimo, recimo najmanj ima porabo pač recimo C, C++, Scala pa Java približno šestkrat več virtualnega, realno pač je pač Scala mogoče malo boljša kot Java. Pa še runtime, se pravi hitrost izvajanja. Zdaj, recimo, če gledamo, pač je najhitrejši C++, Scala je 3,6-krat recimo počasnejša, Java pa recimo pač od 4 do 12, mogoče ne. Se pravi, glede performans ni tako slabo. Ne. Zdaj, v Scala imamo pač tako, kot imamo Java doc, imamo tudi Scala doc, ne, za dokumentacijo, kako sledam bom pokazal. Imamo plugin za IntelliJ IDEO, ki je dosti v redu, in za Eclipse. Zdaj se da tudi lepo debugirati, ker lansko leto se še ni dal tako zelo lepo. Pa imamo REPL, se pravi ukazno vrstico, kjer lahko v konzoli pač ukaz po ukaz izvajamo ukaze. Pa v Scali uporabljajo Simple Build Tool, to je recimo podoben tako kot Maven, da lahko pač določimo, katere knjižnice uporabljamo, pa da določimo, kako točno se skompajla program. A ni Simple Build Tool? Ne. No, če pogledamo Scala doc. Pa standardna knjižnica zgleda pač podoben, kot Javina. Ne. Isto lahko pač hodimo noter, gledamo pač tako kot v vsakem jeziku. Potem, kako zgleda pač to bi lahko malo povečal, ne? Font. Secret probably common plus. A misle, da bo šlo? Možno. Ja, cool. No, pač lahko zaženemo no in tukaj lahko resmo pol nekaj računamo, kar hočemo. Ne. Lahko tudi resmo uporabljamo klase iz Java, resmo import java util, pa naredimo zdaj nov ArrayList nekih stringov, pa lahko tukaj zdaj nekaj dodajamo noter. Nem pač vidimo, da pač so noter neke vrednosti. Ne. Kot tukaj lahko tudi malo testiramo, pač če se ne vemo, ne. Recimo, ne vem, kako dela sublist, pa take stvari. Ok, če gremo z tega ven zdaj, lahko zdaj pač napišemo en programček, pa ga skompajlamo, ne. Recimo napišemo en hello world, hello Scala, pika Scala. Pač v Scali imamo pač objekte pa klase. Objekti so tako kakor statični razredi. Zdaj tako definiramo funkcije. Pa nekaj izpišemo. No, to naj bi se skompajljal, se pravi, samo pač print line hello Scala smo napisali. Zdaj to skompajljamo pač Scala c ukazom.
bistvu... Ja nijem u Pythone. No, zdaj to skompajljam, zdaj zaženemo jo lahko pač z ukazom Scala. Ampak tam brez Scala. Verjetno zelo fasi, če pravamo brez Scala, je tudi zaženem. Verjetno je tisti interpreter, ne? Skala je interpreter, ne? Ja. Tisti, ko se je popol, da se da ne? Ja. No, lahko to tudi z ukazom java zaženemo, ne? S tem, da moramo pač podati class path. Zdaj, za class path moramo podati Scala library, ki se nahaja v Scala distribuciji. Pa pač rabimo še trenutno direktorij, ne? Evo, in pač tudi lahko čist zjavo ukazam za lafamo vtakljeno. To je ena šest, mi zdi. Mislim, ali pa sedem. Sedem. Tudi šest dela, brez problema, ne. No, to je, recimo, to. Zdaj lahko gremo pač na objekte, kako jih pišemo pač par stvari, zanimivosti glede tega. No, tukaj smo naredili en projekt, ki je v bistvu Maven-based, pa da upravljamo Scalo, pa trebamo dodati Scala library kot dependency. Ne. Zato imam nekaj za login, zdaj še ne rabimo v bistvu. Lahko pač naredimo razrede pač tako kot v Javi, pika Scala, pa pišem noter kodo, lahko pa tudi upravljamo pač neke style sheete. To je, zdaj tukaj, worksheete. Tukaj lahko pač pišemo neko kodo, pa potem naenkrat izvedemo ta worksheet, pa se izvede koda, ki je v tem worksheetu. No in zdaj recimo pač lahko naredimo en razred racionalnih števil. Bomo recimo imeli pač števec poimenovalc. Aha. Plus. A dela? Ja. O, ne prime. Pa čak. Font. Kako spremenim velikost? To bo redo najbrž. A bo redo? A še malo povečam? Redo. Ok. Imamo pač dva integerja in to je v bistvu to, pač kar rabimo, da deklariramo razred. Ne? Se pravi, imamo dva parametra, x pa y. Ne? In pa zdaj lahko naredimo pač new rational, pa bo damo noter, ne vem, 3 pa 4. Kaj ti si že kot konstruktor, ne? Ja. Ja. Zdaj tukaj na desni moramo videti pač rezultat. Vidimo, smo dobili pač nek objekt, ne? Pač na to, da tu string je tako, kaj pač ujavi, ne? Potem, recimo, lahko zdaj overridemo to string, ne? Zdaj, kako overridemo metode? Z ukazom override, če nam bo uporabil override, nam bo pač sprožil nek exception. Ne? Recimo, če naredimo tako, kot bi naredili v Javi. Pač dvopič je string, pomeni, da ta funkcija vrača string, tip string. Pa lahko damo return.
ne vem, x slash y, ne, lahko tudi upravljamo pod piče. Ne. In če zdaj to zaženemo, se nam izpiše tukaj pač tri četrtine. Ne. Zdaj, kako bi to bolj po skalnem načinu napisali? Prvo, kar je, ne rabimo pač teh oklepajev, če jih ni treba, ne rabimo tipov, če jih ni treba, ne rabimo teh oklepajev, če imamo samo eno vrstico, ne rabimo return statementa, ker se vrne pač zadnja vrednost. In to je recimo to. Zdaj, kar bilo mogoče komu všeč še, je to, da bi pač v javi mogoče kdo hotel napisati string.format, pa ne vem, takole, ne. Zdaj, to je mogoče malo na dolgo, ne. V skali se to naredi pač tako, da se ima string, pa se napiše format in to pač isto dela. Ne, tle zdaj neka napaka. Se je to moglo biti? Ne, vse te od klasa. Evo, F. Evo, zdaj dela. Ne, se ponovati je deterministična skala, ne, ni to tako. Great language. Zdaj, ko vemo, da recimo število racionalno, če je v imenovalcu nič ni definirano, lahko pač uporabimo stavek require, pa preverimo, če je temu res tako. In če ne bo temu tako, bo pač se vrgo nek exception, pa izpisalo se bo to sporočilo opcijsko, ki ga lahko damo. Ne. Se pravi, zdaj, ko bomo probali narediti, recimo rational 3 nič, bomo mogli dobiti pač nek exception nazaj. Ne. Evo ga, tukaj je pač nek exception. Ne. Zdaj, kako handlamo exceptione, zelo podoben, ko v javi imamo pač try-catch blok, s tem, da pač v catch bloku imamo pač lahko case različnih exceptionov. Tlej imamo lahko exception, tipa exception, te recimo od javi exception in pač, če damo ta stavk noter, tlej bo prišlo do exception, lahko tlej napišemo pač napišemo, ne, get message. Hm? Zdaj bi se mogel pač izpisati message, ko se bo ta exception sprožil. Evo, pač denominator must not be zero. Zdaj, kako bi dosegli, da bomo pač še neke dodatne konstruktorje. Pač to naredimo tako, da napišemo funkcijo this, pa v tej pač definiramo parametre. Recimo vzame pač samo x, se pravi števc, pa pokliče ta osnovni konstruktor. Ne? Ta osnovni konstruktor pač se pokliče pa z okazom this. In pač vrne sam sebe potem. Ne? To je novo 2.9, ali bo že prej. To je bilo že prej. In zdaj smo pač lahko pokličemo new rational 1, ne. Zdaj, kar je zanimivo, še vsa koda, ki bi jo recimo tukaj noter napisali, se bo izvedla. Ne. Če bi dal tle print line, pa neki, to se bo pač v jedru izvedla. Ne. Tudi če bi dal tle, ne, v jedru nek klic druge metode, bi se una metoda ob konstrukciji razreda objekta poklicala. Ne. No, vidimo, tukaj se ta BBB se izpisane. Zdaj, po defaultu so vse funkcije pa
vrednosti, ki jih deklariramo v klasu na public, pa jih lahko sami nastavimo na private. Ne? Zdaj, ne vem, če lahko damo pač konstruktor na private, je očitno, ja. Drugače bi na public. Zdaj, če bi hotel napisati add metodo, ne, za ta rational, ne, v Javi bi to naredil pač na nek tak način, kakor takole, pač dodamo novo vrednost, pa se pravi vrnemo new rational. Zdaj, kaj moramo tukaj narediti, je this x krat det y plus det x. Pa še oba pomnožena, ne. Zdaj, to ne bo delalo, ker nismo deklarirali te dve vrednosti kot propertija tega razreda. Zdaj, to bi lahko naredili tako, da napišemo tukaj val. Isto bi bilo pač, če bi deklarirali tukaj val, recimo, numerator je x, pa bi pol uporabljali tale numerator kot getter. Ne? Če bi hotel pa tudi nastavljati numerator, bi mogli pa uporabljati var. Ne? Se pravi, vedno, ko pač damo val, ko se enkrat ta spremenljivka nastavi, ne moramo več spreminjati. Ne? Prosim? Im je dober val, ne? Ne, sploh ne moramo več spreminjati. Sve, im je dober. To je fajn spremenljiv. Ja, pač, ok. Če imamo pa var, lahko pa pač nastavimo na nekaj drugega. Kaj je default pol, če rečeš class rational brez val pa var? Default tega ne moraš gledati, ampak mislim, da v Scali 2.9 se je dal to dostopati, ne. Če sem s tem, ki si bi ti bo rekel žival, si pa automatično... Ja, je pa automatsko pač... Filtr razredno. Tako, ja. In lahko pač takole dostopamo do njega, ne. Zdaj pač lahko naredimo pač tukaj le add, pa damo new rational, ne vem, tri petine, ne. Bomo dobili pol neko vrednost, ne. Zdaj, tale add metoda je taka malo bolj zelo težka, mogoče za razumeti, ne? Zato bi... So to izvedeli zdaj. Zato bomo pač napisali pač v Scala načinu. Ker imajo lahko imena metod tudi druge znake, kot samo alfanumerične. Ne? Zdaj ne vem, zakaj se to ne zalaufa. Ne? A ja, pač v Javi bi mogli napisati, kateri tip se vrača, pa return bi mogli dati. Ne? Ja, se je, ampak kompiler preveri, kakšnega tipa mora biti, mislim, kakšen tip mora metodo vračati. Ne? Zdaj, če ne ve, moraš sam napisati. Ne? Ok, če napišemo še, kako bi to bilo v Scali, lahko naredimo pač takole. Sedaj imamo direct plus. Pa vrnemo ta rational, ne. In zdaj lahko pač upravljamo takole. In da imamo v bistvu pač rezultat sešteta, ne. Zdaj ne vem, zakaj tle ni rezultatov, ne. Ampak še ti ne,
Nač nimam. To ni ovec, nije me klipsa. Evo, zdaj pa delam. Štefan, lead programer. No in pač vidimo, da je pravilno seštev, ne? Zdaj pa imamo problem, ne? Zdaj pa bi hotel, da naredimo ta rational, da je kompatibilen za dubli, ne? Da je kompatibilen za dubli in bi hotel na im narediti mi tkole. 3.5 plus new rational 4.5 recimo, ne? Zato, kakor imamo pač po defaultu, ne bo delal, ne? Zato pač Scala pojena neke implicitne konverzije, se pravi, da sama ve, če treba tip zamenjati, da nekaj če ne more izvesti, bo ona zamenjala tip, tako kot mu sami deklarirali. Ne. In to pač implicitno konverzijo naredimo takole, implicit def pa, recimo, ne vem, rational to double. To je eksplicitna konverzija, če moraš pisati. Ja, to moraš sam napisati. Je se... Nekaj ne uporabiš, ne. Ja, ampak ti ne poveš, kje se to uporabi, ne? To bo Scala sama uporabila. Bo definirati. Ti imaš načeloma en klas teh konverzij in pol samo uporabljaš te konverzije. Importaš samo, ne? Bo tle imel pač ta rational kot argument in to bo vrnil pač r.x to float ali pa to double obstaja. Deljeno r.y, drugač bi pač delil integerje, ne. No in zdaj načeloma se mora to izvesti, ne. Načeloma se mora 3.5 sešteti za new rational 5.5 osmina, ne. In pač res je to seštela, ne. Pa nek warning je, ne. Ok, to recimo nakratko o razredih pa teh konverzijah. Zdaj pač lahko pogledamo še te osnovne strukture, kot so recimo if, for, while, to je zelo enako, kot v Javi. Edina razlika je, da pač vsaka stvar pač vrača neko vrednost. Ne? Zdaj, če napišemo nek if true je pač, ne vem, 34, else 12, to bo zdaj v A se nastala neka vrednost, ne? Ko se vrnila pač iz bloka. Zdaj, pri foru imamo podobno, resmo pač, če napišemo for i 1 to 10, pa nekaj vrnemo. Zdaj, tukaj bomo dobili pač prazno vrednost, ne? Je pač unit, ne. Če bi dal pa recimo yield, da na vsakem koraku pač nekaj vrača, se bo pa to pač zapisal v nek seznamček. In bo dobil kot rezultat seznam, ne. Imamo tukaj en vektor, ne. 1, 2, 3, 5, 10, ne. 4, 5, do 10, ja. Tle je fora, da for vrača tisto, ne. Ja, ja. Pravno spomeniko. No, kar lahko naredimo še, in je zelo zanimivo, je recimo, ponatimo vedno nek array nekih vrednosti. Recimo, najmo, ne vem, Slavko, Kris, Blaž. In bi radi to, ne vem, dodali indekse zraven, ne? Da imeli pač zraven vsake vrednosti, kot bi imel notri for nek indeks, katera vrednost je to po vrsti. To pač imamo enostavno pač zip with index lahko naredimo in pa lahko tukaj izpišemo tale i. Zdaj tale i bo tuple v bistvu. Seveda, to je spet ena dobra lastnost v Scali. Imamo naterice in lahko tudi iz funkcij vračamo naterice. Tukaj imamo Slavko nič, Kris 1, Blaž 2. Zdaj, to lahko tukaj že zgori ločimo, pa
imamo tukaj name idx, pa lahko pač tukaj uporabimo pol name pa idx. Ne. Zdaj, če gremo še malo naprej, naravno, mislim, lahko imamo tudi en drug seznam, ne? Imamo lahko z nekim drugim enako davnim seznamom združimo, imamo recimo še neka druga imena, ne? Ok, tle lahko damo pol name ena pa name dva, ne? In če to zaženemo, se nam pač izpisu vsak isto ležnji z vsakim isto ležnjim, ne? No, ampak zdaj... No, evo, zdaj pa imamo spet problem, ne, ker bi vsa hotel z vsako, ne? In pač pa lahko naredimo takole, ne? Lahko pač imamo najprej eno spremljivko za enega areja, pa še drugo spremljivko pač iz drugega areja. In tle se bo pač izpisalo vse kombinacije. Ne. To je pač nested fora. Ne. Ja bi to pač dva fora mogli napisati. Ne. Zdaj, mogoče nas spet ni vse, da je vsak z vsako, ne bi mogoče samo pač eden hotel biti, ne? Recimo if name ena equals name Slavko, ne? Pa moj, samo pač druge možnosti izpisane, ne? Ker pač temu ustrezajo, ne? Drugi, da bojte predstavitev, ne? No in pač vidimo rezultat, ne? Potem recimo imamo while stavek, ki je zelo isti, kot kar v javi. Recimo while true, pa bi tle nekaj izpisval. Pa dal break, ne. Zdaj problem je, ker Scala ne pozna break, oziroma pač noče, da se tako programira. Zato bi pač mogel uradno najti drugo rešitev. Se pa da za tiste, ki sem močel prilagoditi, importati nek package, ki je util control breaks. In potem, če damo pač to v breakable construct, lahko uporabimo pač ta break, ne. Tako lahko, ali pa continue, ne? Lahko tudi continue, pa tukaj uporabimo, ne? Ja, ja, pač noče, da tako delaš, ne? Tako kot včasih smo recimo upravljali go to, ne? V kakšnem Pascalu, mislim, da je to imel, pa mogoče Visual Basic. Ja. Tisto tudi ni bilo pač lepo programiranje. Čeprav vsak, ki je začel, je hotel to napolno uporabljati, ne? Ok, zdaj lahko... Kot bi mogel biti Pascal? Ne vem, pač drugač. While true mogoče. Samo pač, tle bi samo print line izpisal, ne? Brez. Ne, vedno se najde drugo rešitev, ne? Ema, si Scala v definiciji ni neproceduralni jezik. Mislim, je obliknije, OOP, ne? Ampak to še ne izključuje proceduralnosti. Ja. Mislim, vse ima konstrukte tako narejeno. Ja, pa vse ima monade pa vse. Kako recimo ta break tako bad practice? Ja, očitno jim ni všeč. Očitno Martin Oderska mu ni všeč, ne? Ne, vse na naročno nekrati. Mogoče... In break in continue sta ključna. Prvo bi ne rekli nekaj, jaz sem ga napisal tudi z tega. No, ni sta čisto. Ne. Očitno se jih da, po moje, brez njih. Mislim, če so matematiki, pol zihr ve, da se da brez breaka napisati. Ja, matematiki ne znajo rešati, kar bi mislim, znajo, sem tako teoretično, ne. Pa...
mogoče mi ne bi pa razumeli njihove kode. No, zdaj lahko povemo nekaj o funkcijah. Kakor smo rekli pač, da so funkcije first class citizens, da jih lahko nastavljamo pač kot vrednosti in tako naprej. Ne? Pa če zdaj napišemo funkcijo square, ne? Se pravi, ki pač vzame nx, pa vrne njegov kvadrat. Ne? Zdaj, kako bi to lahko še drugače napisala? Ne? Zdaj, vsaka funkcija je v bistvu, še ime moram dati. Vsaka funkcija je v bistvu razreda. Ne? Tako, to bi v bistvu isto bloko, ker če bi napisal, da je to new function, ki sprejme int. Zdaj, tole je v bistvu tako kot generiki v Javi. Kako se že to imenuje? Ne vem zdaj. Pač, to pomeni, da pač spremje tipa integer parameter in vrne tipa integer. In kaj moramo zdaj narediti je to, da moramo redefinirati metodo apply, ki spremje ta naš int, pa vrne kvadrata. Ne? Zdaj lahko bi tudi uporabili anonimno funkcijo, da napišemo pač takole. Pa vrnemo pol direkt kvadrat. Pa lahko bi pač anonimno funkcijo napisal še s klasom, pač anonimni razred, ki vrne sam sebe. Ne? Pa naredimo pol takole, imamo pač klas, ki extenda to funkcijo. In pa šle moramo redefinirati tale apply, pa vrniti new takole. No in zdaj pa, če bi poklical SQR 2, pa 1, 2, 3, bi mogel dobiti pač pravilne rezultate. Ne? Evo, in smo dobili pač te štirke, ki smo jih hoteli. Zdaj recimo, če imamo neko funkcijo z dvema parametrama, ki sprejme ta int, pa vrne ta pač vsoto teh. Lahko rečemo tudi, da imamo defaultne vrednosti nastavimo. Ne? Nastavimo, da smo tukaj 12 in če zdaj pokličemo funkcijo od 10, se nam bo to pač seštelo 10 plus 12. Ne? lahko tudi parcialno apliciramo funkcije. Ne? Tukaj pa recimo naredili recimo, da pač ne povemo, kaj je ta drug parameter, ne? Da ne vem, če bo to tle delal, pa pač pa imamo par parametrov nastavljenih, par ne, ne? Pa tukaj nastavimo pa še, kaj je un zadan parameter, kaj smo 34, ne? No zdaj tukaj bi nam mogel sešteti 10 plus 34, načeloma. Ne, curring je pa tis, ki imaš multiple liste, se to pa zdaj pride. No, pa imamo, Scala podpira tudi higher order funkcije, pomeni, da lahko funkcijo podamo kot parameter, pa če napišemo zdaj eno funkcijo higher order functions. Če napišemo funkcijo sum ints, ki pač vzame a pa b, pa vrne vsoto med a pa b, ne. In če to rekurzivno napišemo, če a večje od b, vrnemo nič, drugač pa vrnemo a plus sum ints a plus 1 b. Ne. Sum ints
A tle najbolj moramo podati tip ali kaj. Ja, pač rabi tip, ki pa pri nas int. Za rekurzivno funkcijo rabimo pač tipe podajati. Pa če damo, recimo, napišemo še sam cubes, ne. No, pač vsoto kubov, ne, recimo. No, in če bi to pognal, bi načeloma mogli delati. Zdaj, kar lahko naredimo je, da to vsoto posplošimo, pa da vzame ta vsota neko funkcijo kot parameter. Ne. Zvramamo neko splošno vsoto, ki bo vzela pač funkcijo in ta tip te funkcije bo pač iz integerja v integer, pa pol naprej bo zelo podobno. Ne. S tem, da razlika bo, da uporabimo f nad i-em, ne, tukaj bo pač kvadrat ali kub ali karkoli, pa podamo to funkcijo še naprej. Ne. In to zdaj načeloma bi mogli delati. Ne. Pa sam int? Sam takole. No, se lahko pravimo tukaj. Pa damo sama, ne. Pa vzajemo neko funkcijo. Recimo, ne vem, če hočemo samo vadno vsoto, pač vrnemo x, ne. Pa recimo od 10 do 20. In to nam zdaj sešteje števila od 10 do 20, ne. In to naj bilo to, ne. Zdaj, to funkcijo lahko tudi pač, tako kot smo rekli, prenašamo okoli, če tle definiramo pač funkcijo cube, ki sprejme x, pa vrne to vrednost, jo lahko kar takole podamo zraven, ne. Pač, kar ime funkcije. No, zdaj pa pridemo do tega carryinga, ki ga je omenil Maren. Zdaj to podoben kot parcialne funkcije, lahko napišemo takole. In imamo pač več več seznamo, v katerim podamo parametre. Ne. In zdaj lahko isto tako parcialno, recimo, ne vem, lahko rečemo, da bo vsota teh integerjev zdaj v bistvu sam od takole, in zdaj če pač napišemo sam int 1 od 10, 20, bi mogli to načeloma delati, ne. No, pač očitno dela, ne. Tako se lahko pač malo igramo, pač. To carrying pomeni, da pač imamo več seznamov parametrov, ki jih podajamo, ne. To je kao uvedel Haskell. No, zdaj, če gremo še malo nazaj na razrede. Zdaj, v Javi vemo, da imamo pač interfejse, pa abstraktne razrede, pa razrede, ne. No, tukaj imamo pač trejte, ki so resmo podobni, kakor abstraktni razredi ali pa interfejsi, s tem, da imajo lahko pač implementacijo zraven. Ne more imeti pa konstruktorjev, tako da za čisto interoperabilnost za Javo se pač uporabljajo pol abstraktni razredi, ne. Če bi hotelo interoperabilnost, ne. Pa recimo, da tle napišemo tole philosophical in pač tale ima noter en to string, ne, ali pa oziroma da neki za filozofira. Pa vrnemo, kaj sem že vrnil?
Aj. Pač nekaj tazga. Zdaj pa, če smo imeli še en abstrakten razred. To je pa čisto enako, kar v javi. To ne boš vredil. Razumem abstrakten razred animal, ki ima pač make sound in je pač nedefiniran. Zdaj še ne vem, zakaj mi tle to. Funkcije. Vse je isto. Printline. A ja, printline imam. Sem dobro, da bi mogel pa string pač vračati, ne, tako da je nekaj čudnega. No, tle zdaj ne vem, kaj narobe. Pa isto kot tukaj. Def. Ok, če skopiram, ne? In to še enak, ker slednjo še enak. Aha. Ja, dobro, sem prej, ker nisem bil printan, bi mogel delati to. Še eno isto. Druge. Ne, import je za login, v bistvu. Sem znal nazdrit vpisal. Nek ne vidim znak, je bil očitno motor, ne. No, ben ne vene. Tebi še feature, ne? Ok, pa še ta abstraktni razred, ne, če damo. Imamo abstraktni razred pač žival, ki ima property name. Pa vsak, ki ga extenda, mora redefinirati pač make sound, pa ima tudi to vredno metodo, mislim, imamo svojo metodo philosophize, ne? Pač kao I am animal, ne. No in zdaj, če napišemo froka, ne, zdaj, ki smo že tle skoraj en uro, bom tukaj malo skopiril. Mislim, da to lahko pozdravimo tlele. No in pač, kar imamo tukaj, je, da ta frog extenda animal in hkrati še, to se v skali reče, pač mix in philosophical. Zdaj, tukaj ne gre v bistvu, da lahko hkrati extenda več razredov, kot so plus plusu, ampak gre za nekaj, kar se reče linearizacija. Se pravi, bo najprej extendu animal, potem pa philosophical. In če bomo tukaj klical super, a ne? Če bomo tukaj klical super philosophize, se bo klical philosophize od philosophical. Se pravi, če probam narediti new frog. Pa damo philosophize. Potem se bo pač izpisal philosophize od philosophical, ne? Zato, da ima lahko interfejs implementacije. No. Tako, ja. To, temu se reče trade, je tako, kot interfejs samo z implementacijo. Ne more pa imeti konstruktorjev. Kaj je super? Vse osemka, ja. Vse osemka ima nekaj stvari, pa tudi lambda funkcija, ima pa te stvari. No, in če bi jih... Kaj? To je super. Lahko več stvari lahko... To je bomba. To je glih za tebe. Glih tisti problemi, ki si jih ti ful doskrat imel, ti to ne reši. Več klasov lahko extendaš, ne? Ne. Načeloma, tako. Ampak, če pa hočeš ti zdaj od animal klicati philosophize, ne? Boš pa pač
treba pač povedati, katerega tipa super, ne. Zdaj, tle ćemo dal zdaj animal, pa zdaj klicu od animal philosophize. In bo izpisal pač I am animal, ne. Tako. No, prej sem tukaj v pomu imel še ta logback, pa slf4j, pa pa še en library Scala logging, ki je pač še nad tem slf-jem čez. In zdaj ponovat v javi vedno napišemo tam private static log je logger factory, pa ga dobimo pa tako naprej. Ne. Tle lahko damo pač v bistvu samo with logging, in imamo zdaj ta zraven ta logger, ne? In zdaj pač lahko rečemo logger.info, pa to zalogiramo. Ne? Recimo make sound. In zdaj so pač v log to napisala. Ne? V loggingu je, tukaj v tem klasu je. Ne? To je trade. Trade je, ja. Tle zdaj vidiš tudi, kako ti pomaga to. Ne? No in pač recimo tako. Ne? Namesto, da imamo dodatno vrstico, tam da bi dal samo with logging pri vsakemu in unlogging je enak za vse. Zdaj, kaj je tukaj še zanimljivega? Da lahko damo pač tukaj še, še mačko. Ne? Takole. No in kakor smo videli, tlele je frog, ki je, recimo reče, damo new frog, ne. Frog, pa damo ime žaba. Nismo nikjer mi napisali tu string metode, ne. Bom videli zdaj, kako nam izpiše, evo, nam izpiše frog žaba, ne. To je pa pač lastnost, ki se reče pač tem case klasom in case klasi pač redefinirajo to string metodo pa equals, pa hkrati lahko se uporabljajo še pri pattern matchingu. Ne. Zdaj recimo, da mi imamo pač tole žabo, ne, in hočemo zdaj pač v neki funkciji mogoče preveriti, kaj je zdaj to za ena stvar, ne. Lahko damo pač tako, kot switch stavka, ne. Sem tlele v skali lahko pač ta match oziroma switch uporabimo pač nad čemarkoli, nad stringi, nad listi, lahko pač razbijemo na glavo, rep, na karkoli skoraj v bistvu. Ne. In lahko pač tukaj rečemo, če je to frog, zdaj tukaj lahko rečemo žaba, pa se bo samo tale ujela tukaj. Ne. Lahko pa rečemo, ne vem, frog name, pa se bo vse žabe, ki bo imel pač nek ime, nastavljen se bojo s tim imenom ujele, pa lahko zdaj ta name izpišemo tlele. Ali ga pa vrnemo iz tega konstrukta, ne? Ker bomo vsak konstrukt vrača vrednost. Ne? Lahko pač recimo, recimo cat, ne? In ima ta tudi nek name, ne? Pa izpišemo printline, ne vem, cat name, ne? Zdaj, če se pa nikjer ne ujame, moramo imeti pa še, mislim, lahko imamo, ne, ni nujno, še tale underscore, tukaj je pa vse ostalo. Zdaj, če to zaženemo, v bistvu še ne bo delal, ker pač imamo tukaj cat pa frog in skupno tega je pač animal, zato moramo to predstaviti kot assistance of animal. Ne. No, zdaj pa pač se bo izpisali tukaj žaba. Ne. To je v bistvu tako, kot kakor switch stavk nad objekti. Ne. Če bi zdali tukaj, ne vem, new cat, pa mu damo ime, se bo zdaj izpisal cat pa ime. Ne. Ja, tako. Ok. No, se pravi, to je bilo pač še malo v razredih, pa case klasih, loggingu, pa pattern matchingu.
Zdaj pa ostanejo recimo še collectioni, ki so zanimivi. Zdaj v Scali kao propagirajo, da bi se mogel več ali manj upravljati immutable collectioni, kot so recimo pač array, ne? Enkrat vrednosti nastavimo, pač so kakršne so. Recimo lahko array 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pa tako naprej. Lahko imamo se to lahko tudi tukaj skopiram. Te zgornje. Imamo lahko en list nekih vrednosti tudi. Ne. Tukaj ne rabimo pisati pač string. Ne. Drugač takole definiramo tip objektov, ko so noter. Ne. Tukaj pač sam ve, da so tipa string. Potem imamo množico, pa map, ne. Pa tako naprej. Ne. Zdaj, kar je tukaj zanimivo, je mogoče to, tle, ko vidimo map, ne, ima Scala še en tip, ki se mu reče option, kjer lahko preverjamo, če vrednost je nastavljena. Namesto da vrnemo nala, ne, bomo pač imeli option. Ne. In recimo, ne, damo tukaj m.get recimo Ljubljana, nam bo vrnil Ljubljana. Ne. Če pa damo karkoli drugega, nam bo pa tukaj načeloma bi mogli vrniti nal ali pa nekaj. Ne. No in tukaj nam vrne nan in to je tipa option stringa. Ne. Daj, to je uporabno, tukaj imamo spet lahko en switch stavk, oziroma match v Scali, pa rečemo case. Če imamo tukaj sam od nečesa, pa imamo to izpisali, ne. Bomo rekli pač print line x, ne. Če imamo pa none, pa lahko izpišemo da pač ne obstaja, ne. To je resmo tudi zelo uporabno, ne. No, tukaj smo dobili, da pač ne obstaja, če bi napisali pač lj, bi dobili pa pač Ljubljana, ne. Bila pač vrednost nastavljena. Zdaj, evo, tako. Kar je lepo prskali je, da ima nad temi seznami pa temi stvarmi zelo veliko nekih funkcij, kateri recimo, ne vem, imamo lahko zelo uporabne recimo slidinga, ne. To nam vrne recimo, pa tukaj je dobro, če dam tu list, drugač vrne to iterator. Ne. Tole bo pač vrnil dva zaporedna elementa, kot seznam seznamov. Ne. Če pogledamo, bom dobil pač array od 1, 2, 2, 3, 3, 4, pa tako naprej. Ne. To se včasih izkaže za zelo uporabno. Ne. Potem imamo, ne vem, standardna, kot je fold left, določimo, ne vem, začetno vrednost 1, pa neko funkcijo, resno množenje. Ne. Tukaj bo šel, ta funkcija naredi pač 1 krat 1 krat 2 krat 3 krat 4 pa tako naprej. Ne. Grupira iz leve proti desni. Isto je fold right, gre pač iz desne proti levi. Ne. Potem imamo, recimo, ne vem, a drop while, pa vrne recimo array elementov, ki so pač in jih pač dropa, dokler so manjši od 3 recimo. Ne. Tukaj imamo pač dobili array brez 1 pa 2. Ne. Tako imamo 3, 4, 5, 6. Ne. Pol je uporabna recimo filter metoda, ta je zelo uporabna. Tukaj pač imamo neko funkcijo, lahko rečemo na in. Lahko rečemo tudi manjše od 3, ne. Ampak ta so sprehodu čez te vse znam, pa bo filtriral elemente, kakor jih hočemo, ne. Lahko jih tudi imamo funkcijo, pa nam razbije pol to na particijo dveh. Ne, ta bo pa samo šel do prvega, pa nehal pol, ne.
Se pravi, če je urejen seznam, pol je načeloma drop ali pa filter isto. Imamo pol tukaj še, kar je zelo uporabno, ne? Map funkcijo, ta nam v bistvu spremeni vrednosti, ki jih imamo noter. Ne? Zdaj, zdaj, ko pišem tole, underscore pomeni, da pač vzame prvi parameter. Ne? Lahko bi pisal pač tudi takole anonimno funkcijo, pač v plus 10. Ne? In zdaj bo pač vsako vrednost povečal za 10. Pa vrnil nov seznam. Ne? Bo pač 11, 12, 13, pa tako naprej. Ne? Tako kot tukaj vidimo. Ne? Zdaj, je še veliko takih lepih stvari, kot so maksimum, minimum, sam je že noter. Recimo uporabljamo tudi for each. Se pravi, nekaj lahko na hitro naredimo. Ne? Ne, izpišemo vsak element, ne? Če ga hočemo. Pa kar je še zelo uporabno, je pri teh collectionih, recimo v Javi hočemo izpisati en collection. Ne? Se po defaultu ima nek svoj unit v string, ne? Ampak tukaj imamo pa pač metodo make string, ki pač določimo separator, lahko pač določimo kaj na začetku pa na koncu. Ne? Se pravi, recimo, ne, start, pa end opcijsko, ne? In bo zdaj pač izpisal start, pa vrednosti bo ločil pač z vejcami. Ne? To je tako zelo uporabno. Ne? Tako, kot smo rekli, lahko uporabljamo pač vse, kar imamo v Javi. Ne? Se pravi, lahko naredimo tudi, pač nov array list. Ne? Array list nekih stringov. Pa tle noter dodamo neke vrednosti. Ne. Zdaj, klon temu v Scali je zelo podobna stvar, array buffer, ne? Ampak tam lahko pač že tukaj nastavimo vrednosti. Zdaj, kar je zanimivo je, da po defaultu ne moramo tle uporabljati recimo, ne vem, for each pa teh stvari. Ne? Zato pač imamo že Java Conversions narejen v Scali, kjer lahko pač importamo en package, Java Conversions. In pač tle z underscorem je tako, kot pač zvezdica, ja. Vse iz tega. In zdaj pač tole mora imeti for each, ne? Pač for all, for each, pa tako naprej. Lahko pa tudi nad razredi collectioni iz Java uporabljamo, ne? Pa recimo imamo, ne vem, sort with, ne? Pa lahko, ne vem, pač dva stringa, pač napišemo neko svojo funkcijo, ki bi hodil sortirati. Recimo napišemo tako, kaj bo to naredil, ne? Ok, imamo pomešal, ne? Imamo pa dal shuffle, če je, a ni shuffle. Nekaj mora biti, ne? Ok, bomo dali reverse, ne? Bomo dali reverse, pa lahko tlele pač... Ok, ne bo to. No, pa so po vrsti. No, kar je pol stranski produkt tega, da lahko vse naredimo pač v eni vrstici, rečemo, da imamo pač en CSV file, ne? Ga preberemo, recimo to naredimo z source, pika, skala io source, pa je from file, damo tle ime datoteke, ne? Pa rečemo get lines, zdaj pač delamo, kar hočemo, ne? Kaj bi najprej hoteli? Lahko recimo pač najprej odstranimo
odstranimo pač vse vrstice, ki se začenjajo z hashom. Ne. To je zelo verjetno komentarane. Pol bi recimo bi hotel to razbiti na v areje, ki so pač ločeni s podpiči. Ne. Naredimo split glede na podpičja. Spravo, zdaj imamo pač razbito. Zdaj, kaj bi hotel, da da samo filtriramo tiste vrednosti, kjer je pač prvi stolpec večji od recimo 10. Naredimo pač takole. Zdaj imamo že, vzajmo prvi element, ne. Pa lahko rečemo pa tu double ali pa nekaj, ne. Je večji od 10. Pa pa lahko, recimo zdaj nas pa zanima to, ko smo filtrirali samo četrti stolpec, ne. Bi hoteli četrti stolpec se šteta, ne. Naredimo map, ne, vzajmo samo četrti stolpec in tle nas zanima vsota. Ne. No in pač to je zelo, zelo zanimivo, ne. Kaj lahko se v eni vrstici naredimo. Ampak, ampak pol, pol čez en čas moramo malo pomisliti ali pa napisati en oren komentar, kaj delamo. Ne. Je pa, mislim, za nahiter je zelo uporabno. Ne. Rahmo, če imamo kakšen fail, pa bi na hitro s njem nekaj naredil, lahko že iz konzole to naredimo. Ne. Zdaj bi pokazal pa še podporo za XML, ki ima Scala, on pa kar tukaj pokazal. Recimo imamo XML, neko osebo, ime, priimek, naslov, tukaj imamo pač tip naslova pa tako naprej. Zdaj v objekt lahko ta string naloadamo, da ga bo pač on prepoznal kot XML, kot node. Potem z backslash, backslash bomo dobili pač tukaj neki iterator čez vse osebe. Zdaj lahko bi dal tukaj tudi priimek, pa bi on rekurzivno pač dol čez vse priimke šel, ne, ki obstajajo noter. Ne. Tekst pa izpiše teksta. Ne. Kar prej mogoče nisem povedal je to, da pač v Scali ne rabimo pisati recimo xml.loadstring, pa bi lahko naredili takole. Ne. To bi naredili tudi takole v bistvu. Ja, to je tudi fora onih plusov, ki si jih ja. Prepisal. Ja, tako je. Da pa če nadiš presledek, je lahko isto, kot kar da bi metodo ja. Ampak tlele pri tem XML ne dela vedno, ne. Včasih treba, da vsaj oklepaje ali pa nekaj. No, recimo tukaj gremo čez vse osebe in pač vzajmemo pač ime in pač temu elementu izpišemo pač tekst, ki je noter. Ne. Zdaj, vse naslove dobimo takole, recimo pač gremo čez vse osebe, pač čez vse naslove in pol, to je v bistvu nek iterator ali pa seznam in pol gremo s for each-em čez te node in za vsak node pogledamo, če je pač tip enak domači naslov, pol izpišemo, kar je tukaj. Ne. In tukaj bo izpisal pač verbiče 4 grosuple, grosuple. Ne. Ves tekst, ki je znotraj enega node. Ne. Pa takole z afno tip se sklicujemo na pač property, ki je tukaj. Atribut. Ja, atribut, tako ja. No, so bili kar dolgi, pa to se mi zdi, da je v bistvu to, kar sem hotel povedati. Zdaj, tlele je še par referenc. Imate zelo zanimiv Coursera klas, pa trenutno je še Reactive Programming in Scala. Se dogaja na Courseri, ki ga vodi Martin Oderski. Programming in Scala je zelo dobra zaston knjiga, če vas zanima. Potem sta pa še Scala in Action, pa Scala for the Impatient. En del knjige Scala for the Impatient je tudi zaston. Tako da, to je vse. Hvala za posluh. Pa če imate kakšno vprašanje. Mogoče kaj zasledal, če pozabiš na, na underlying javospodi, znam se, da si je študent, ki je končal matematiko faksa, pa da tam žuje, kdo naredil kakšno primerjava z tega vidika razlika ali pa primerjava med Scala pa Pythonom? Ne, da bi vedel.
Ampak... Bo je dost podoben velik aspekt. Ne, za me je tako, recimo, pač jaz, ko poznam pač Python in Java, se mi zdi pač, da je to neka skupna zadeva. Ne? Čeprav pač reče, ne, v Maju pa je drugačne, ampak tist, kar ti v Javi manjka od Pythona, pač dobiš Scala. Meni pa se ne zdi, da sta dost tako ista. Mene je tako, Python je, ima filozofijo, vse se da narediti na en način. No, pa tudi tam, je pa na 5000. Dobar, tudi v Pythonu lahko narediš z navadnim forom pa s foričem, ne? Dobar, ampak načeloma on ima to filozofijo, ne? Na pa mogoče... Ja, pa... Imaš pa tri nivoje, ne? Imaš tist, ki programiraš library, ne? Ja. Imaš tist, ki programiraš pač aplikacije, ne? Tega pri Pythonu ni, ne? Ne Scala je še zmen estetik. A meni je zanimljeno, komu je Scala namenjena? Mislim, to ni za neko naše delo. Zdaj pa je, zdaj je ful poprašen. Jaz ko, če daš tole tem developerjem, bojo uničali tako. Ja, ni nujno. Pri Twitterju uporabljajo Scala samo. Lahko vse vsak na svoj način naredi. Recimo... Ne, veš kaj, Scala je zdaj povedal dosti ene kompleksne stvari, ki jih pač mi tle ne bo uporabljala, ne? Ja, mora imeti code style, ne? Pač je pa res, da bi mogel biti model. Recimo tam uporabljajo. Ja, v celtri na Scali dela, ne? A veš, recimo v celtri uporabljajo zdaj, ne? In oni imajo prvo tako, pač kakoli napišeš, bo en drug še preveril, bo test driven development, pa še pol naredijo. Pa code review. Ja, celtra. Celtra. Kar je prav, ne? Oni... Delajo v Scali, pa je. Ne, ne, to je en startup, tlele, dosti uspešen, ki se ukvarja z oglaševanjem. Dejansko pa imajo ful podatkov. Recimo for the impatient, ne? Boš pa videl recimo, kako ene stvari v Javi izgledajo, pa kako v Scali dejansko je tako, če lepo programiraš v Scali, pol dobiš prednost to, da un cel boilerplate, ki ga imaš v Javi vedno za napisati, ne? Pač zgine tam. In je dejansko si lahko bolj produktivno. Umoš ljudi izobraziti, ne? To je problem. Kaj, ja, to je res. Javi si presilen, ne? Javi ti, če postaviš nek framework, tako, kaj ste tekrat za GVT postavil, ne? Reč, so li vsi presiljeni to spoštovati, kaj jih ni naprej spustili. Ja, pa recimo, ali ni, ne? Ja, to je vzmano, ampak... Sredno imaš lahko slabo, mislim tako, pač da jem programira izmed tvojega stajla, mi bi pač mogli imeti code review, a ne? Tudi v Javi, ne? Mislim, tukaj se mi zdi, da lahko je 100 ljudi vsak na svoj način. Ja, sigurno. Ja, ali manj tega. Mislim, da je... Seveda, da je manj, ker je bolj manj močen jezik, a veš? Ja, ali se to tudi. Mislim, meni so bili všeč, ko sem programiral te implicitne konverzije, ne? In sem imel nek hash map, imam za osnovno strukturo, in sem rekel, da mi on to vse iz array lista zna pretvoriti v string, v integer, pa obratno. Ampak pa sem začel to obrisati, nek pol čez čas moraš sam tipe skozi zraven pisati, ker ne zna kompiler sam izbrati tipne. Moš biti discipliniran. No? Tako jaz mislim, da tudi v Javi se ve, da lahko narediš bolj nečitljivo kot odle. Ne? Če ti en ekspert naredi, sem ti tako. Zdaj tega pa loče v tri, ne? Un, kar ti bo delil library, ki se ga ti ne pipaš, un bo zelo kompliciran pisal. Ne? Tri nivoje imaš, eno je beginner, eno je intermediate, a veš, eno je pa tist, ki piše pa API, a ne? On, ko bo napisal API, tist lahko pač napiše kompleksno in ti jih pač ne boš tikal, zaradi tega, ker pač ne znaš, recimo, ne? On, ko pa piše kodo, tako, ko bi jo mitle pisala, ne? Tist mora biti pa, se pa ne sme uporabljati onih stvari, a ne? In mora biti čitljivo. Jaz se pač recimo za te sezname pa množice se uporablja v glavo, ne, v Javi. Ja. Da se ti olajša. Mislim, meni se ti ful všeč Scala, ne? Tako da priporočam uporabo. Edino, kar me zanima, a veš to, ko si kompajlil pa to, ne? Ja. Jaz, ko sem imel tako pa študiril pa to, ne, jaz sem skozi zunaj z Scala. Se drugače, jaz tega nikoli ne uporabljam, teh worksheetov, ne? Ne, ne, pusti worksheet, ampak tako, ko si kompajlil nekaj, ne? Ko ja. Si delil kakšen projekta, ne? Mislim, v Scala je bil menim za mislim, za znor počasem, ne? Si tudi ti si napišel tam 24-krat. Ja, on FSC se uporablja. Kaj, če imaš os Bimon, je pa to ful hitre, ali kaj? Ja. Se pravi, pač si uporabljal vedno ta Bimon, kot je lahko. Ja, po defaultu ima že zdaj ta nova ideja, ta nov plugin, da je eksterno kompajla. Ja, okej. Zdaj smo eno vprašanje, ta simple build tool, si ga kaj uporabljal? Samo, ker sem kakšen projekt importil tako open source. Drugač pa... Tudi on ponuje to tako... Drugač pa... Ja, ja, je tako... SBT, evo ga. In recimo, če bi tukaj bil projekt, bi lahko zagnal teste, tako kot si ti rekel. Pa recimo, s tem SBT... Check style lahko narediš. Ja. Za kursero nalogo daješ prek SBT, imaš tukaj submit, pa se pol odda, ne. Pa lahko greš konzol,
pa se ti zažene konzola od Scale. Pa tukaj se ti pač povleče dol library. To je fajn. Dobro, zdaj je ta Hello Scala, tle neki javra. Tukaj tako pa, če se ti zdi kula, ne? Ja, jaz uporabljam Maven, ampak bilo sigurno fajn se to naučiti, ne. Nikoli se nisem tega lotil, da bi se naučil, ne. V glavnem API pa lahko je ful dobri, ne. A veš, če napišeš s tem, jaz imam, recimo, sem za Ako gledal oba dva, ne, od Scale. No, tudi dobra stvar, ja. Pa od Java, kako kličeš, ne. In dejansko je pol tako bolj čitljivo tudi. Zato, če pojma nimaš v Scale, pa pogledaš tist, ne, veš vse. A veš, ni tako, da so neke kvake, pa ne vem kva, ne. Bolj čitljivo, tako, kako piše. Mislim, jaz Scalo zelo malo poznam, a ne, pa sem lažje prebral tist, ki v Java, veš, ko moš. Ja, tudi res. Tako da je čitljiva, no. Če se držiš lepega programiranja. Pa Play Framework je zdaj popularen, ki je tečel na Scalo. Sem ga malo delal. Kar je rekel, da bo javno osem dosti stvari vzelo. Ma ja, seveda. Se to je fajn pri Scali, ker drive-a, oni pa je, so najbolj zahtevni do JVM-ja, ne. Do teh sprememb, da je pač naš JVM boljši. Se pravi, ko v Scali nekaj naredijo, pa nekaj zahtevajo od JVM-ja, da izboljša, pol Java automatično to dobija, ne. Da je hitrejše, recimo, pa to, ne. Jedin, kar je slabo pri Scali, da ni podprta za nazaj, ne. 2.10, binary ne laufa na 2.8. Ali pa recimo program, kaj ga imaš v 2.8, da bi ga skompajlo, ne. Obratno. Če sem res razumel, vse so white code skompajlo. Ja, ampak imaš knjižnico, ne. Scala library, ne. Ja, in niso white code skompajlo. Zdaj to je in prednost, ne. Ja, in slabost, ne. Mislim, da prej, da ne pride, da je nestabilne. Ja. Vse zdaj je stabilno. Načeloma je že stabilno. Od 2.9 bi bilo. Pač Java pa zaradi tega, ki je backward compatible, ne, pa skos nam vleče tiste klase, ki se veš, ki so bedni. Jaz recimo svoj projekt, ko sem šel iz 2.8 na 2.9, sem mogel par stvari popraviti, na 2.10 pa ni bilo treba nač. Tako da vprašanje, kako je zdaj s tem. Dobro, pa pojde prišel. Ja. Hvala za udeležbo. Hvala.